Kuzmenko, zreče sopovedna z ena proti nič, strelec številka 9, Jurič Srđan. Kapitan rezultat izenačil na 1-1, strelec številka 6, Rogina Anton. Domačenka Videm je povedel z 2-1, strelec številka 14, Čuš Rene. Domačenka Videm je tak povišal na 3-1, strelec številka 7, Šegula Tatko. Videm je tak povišal na 4-1, strelec številka 11, Vidović pa... Mislim, da smo z današnjo igro lahko zelo zadovoljni kot sam sabo, kot z ekipo, ker smo pokazali, da znamo igrati, da smo imeli v preteklih kolih samo malo nesreče in da smo dobili preveč golov, da nismo više na lestvici. Pa igra mislim, da ni bila slaba. No. Mislim, da smo šli odprto v tekmo, fair, tako da zdaj vsako tekmo. Imamo neke poškodbe, neke težave z igravci, tudi malo korona nas je malo oslabila, tako da mislim, da pač... Igra ni bila tako slaba danes, je pa nažalost vsaka naša napaka kaznovana in to se nam dogaja že celo sezono in upamo, da bomo drugo leto napake popravili.